Miška in kamenček. Bilo je sredi najlepšega dne. Miška je stekla na travnik in klicala na ves glas: V naši hiši se je rodila deklica. Drevesa so veselo zašumela z listi. Sonce je zažarelo z najlepšimi žarki in beli oblaki so se vozili v razkošnih kočijah preko neba. Veselo vriskanje je prišlo na ušesa tudi travniškim prebivalcem. Murni so zagodli, kolikor so zmogle njihove goslice. Čmrli, metulji in kobilice so hiteli pripravljati darila in jih nositi pred hišico, kjer je v mehki posteljci spala deklica Gaja, najlepša punčka, ki se je tistega dne rodila v deželi. Za veselje je slišal tudi majhen kamenček in pokukal v beli dan. Videl je čebele, ki so hitele sladko medičino. Ki so tkali najlepše blago, in ptičke, ki so skladali pesmi in žvrgoleli na vseh vejah in strehah. Tudi jaz bom odšel pozdravit Gajo, je sklenil kamenček, si obrisal prah z lic in stekel med visoke trave. Hej, kam tečeš? Je zaklical Martinček, ki je v tačkah nesel košček slamice. Pogledat gre malo deklica, je tiho rekel kamenček. In nekoliko sram ga je bilo, ker si je upal povedati, kam gre. Se je zasmejal Martinček. Kaj boš tam, ti mala neroda? Je rekel in že ga ni bilo več. Kamenček je povesil pogled in ni si več upal pomisliti, da bi šel dalje. Ves sil in pust ni imel ničesar, kar bi dal punčki v dar, in njegov korak se je ustavil sredi poti. Mimo je priletela osa, bila je dobre volje, a ko je zagledala kamenček, je bevsknila: Ne hodi na obisk. Še napodili te bodo, če bo stopil preblizu male deklice. In odšumela je dalje. Kamenček je obrnil svoj korak. Zaman se je veselil, da bo videl malčico. Sklonil je svojo težko glavico in se naslonil na regratovo steblo. Takrat je mimo prihitela Miška. Poglej ga no, najlepši beli kamenček, kar jih je na travniku, je zaklicala in prijela ubožca, ki se je hotel skriti pod mah.
Pojdi z menoj, ga je povabila dolgorepka. Pokazala ti bo malo Gajo, najlepšo punčko v deželi. Kamenček kar verjeti ni mogel, da je res, kar sliši. Ti ne bom nadlegel, je plašno vprašal. Miška se je prijazno zasmejala in že sta s kamenčkom stekla po potki. V beli sobici je spala Gaja. Bila je majhna kot palček in lepa kot metulj. Kamenček je pobožal deklico po mehkih licih in tiho obljubil: čuval te bom, Gaja, da ti ponoči ne bodo hodile črne misli v sanje. Kajti to ni bil navaden kamenček, to je bil tisti kamenček, ki zvečer poklepeta s sanjami, preden se rodijo. Lahko noč.